Spoštovane, spoštovani, dobro večer. V studiju 5 nocoj o nacionalnem interesu, tudi o slovenskem državnem holdingu, korporacijskem upravljanju po slovensko in pa ukrepih za rešitev gospodarstva. Z nami bo eden mlajših parlamentarcev državnega zbora, ki se je v zadnjih tednih in dneh znašel med tistimi, ki branijo nacionalni interes. Zato je zanj na mesto vprašanje, kako nacionalni interes sploh razume in kako smo ga po njegovo v preteklosti implementirali v praksi. Je podpredsednik pomembnega delovnega telesa državnega zbora in sicer odbora za finance in monetarno politiko. Dobro večer, Matjaž Frangež, SD. Dobro večer, hvala lepa za povabilo. Zdaj, mi imamo prve ukrepe, mogoče zdaj, čeprav je 10 dni od tega že, ko je vlada v Bruselj poslala ta dokument, skupek ukrepov, kako jih komentirate? Ste na strani tistih, ki pravijo, da ne bo tako drastičnih učinkov za gospodarstvo, potrošnjo, ki je pomemben segment brutodružbenega proizvoda, ki nam bo ob Cipru, tako napovedujejo, tudi prihodne leto padal, ali bo vendarle se zadeva umirila in ne bo takšnih učinkov na gospodarstvo? Že vse 2 leti je povsem jasno, da javnofinančna konsolidacija terja svoj davek tudi v gospodarstvu, v zniževanju domače porabe. Ne pozabimo, da so tudi ukrepi, ki so bili koncipirani v času prejšnje Janševe vlade, predstavljali bistveno zniževanje javne potrošnje in da se je posledično tudi gospodarska rast v lanskem letu izrazito znižala. To so detektirali tudi vrsta mednarodnih institucij, na čelu z mednarodnim denarnim skladom, ki je ugotovil, da je potrebno poskrbeti tudi za ustrezno spodbujanje gospodarstva, ne pa samo za varčevalno politiko namenjeno konsolidaciji javnih financ. Dejstvo pa je, da Slovenija tukaj ne napreduje, da se naš javnofinančni deficit ne zmanjšuje v skladu z napovedmi in našimi zavezami in tu je pač potreben ustrezen ukrep. Ta vlada se je odločila, da bo skušala uravnotežiti pristop varčevanja tudi za pristopom povečevanja javnofinančnih prihodkov. Jaz pa razumem vrsto opozoril tako gospodarstva kot tudi ljudi, da bodo ta dodatna bremena težko prenesli, da se utegne z povečevanjem davčnih bremen zniževati konkurenčnost gospodarstva in na drugi strani, predvsem pri ljudeh je opaziti, da niso pripravljeni plačevati še več, dokler se velike napake ne preteklosti ne izčistijo in odgovorne pripelje pred odgovornost. Ravno to, ne, to se veliko krat sliši na ulici, da tudi krizni davek, ki ga zdaj lahko dobimo, torej po novem letu, ne, ki je tisti scenarij B, če se ne konsolidiramo v okviru načrtov, ne, torej, da ljudje bi participirali pri reševanju te krize, ampak zdaj moramo upozoriti na nekaj. Tisti, ki so slabo korporativno upravljali gospodarske družbe v lasti Republike Slovenije, predvsem banke, govoriva o NLB in NKBN. Forenzične revizije so potekale, tistih domnevnih krivcev, ne da bi jih javno linčali, ne naredi pravosodje, pa ni. Kako si to razlagate? Ali politika spet ne želi, ne, ta etablirana politika, politična elita, ne, spet ljudi prepeljati žene čez vodo? No, meni je predvsem zanimiv en vzklik ob kriznem davku. Z kriznim davkom pravzaprav obremenimo tiste, ki svoje davčne obveznosti do zdaj vestno poravnavajo. Spet pa ne zajamemo vrste tistih, ki svoje prihodke pred državo skrivajo in predstavljajo, bom rekel, pomemben obseg sive ekonomije. Siva ekonomija ni samo, da zatajimo nek račun in prihodek v kafiču, ampak seveda bom rekel tudi vrsta drugih ravnanj, ki so državi skrite in ki pomenijo pravzaprav ignoriranje družbene solidarnosti, ki je nujno potrebna, če hočemo se razvijati približno kohezivno, da smo neka družba vse približne formalne in dejanske ekonomske enakosti. Kar se tiče upravljanja, da, nesporno je, da je v preteklosti, bojim se pa, da v mnogih primerih tudi danes država se izkazuje kot izrazito slab lastnik. Jaz mislim, da ni pravila, da je zasebnik vedno boljši lastnik kot država. Jaz mislim, da mora država predvsem vzpostaviti ustrezen okvir boljšega upravljanja. Ni res, da je Slovenski državni holding prvi primer takšnega poizkusa. Že prejšnja agencija za upravljanje kapitalskih naložb je na tem področju naredila pomembne korake naprej. Da ugotavljanje odgovornosti pa ne more iti mimo funkcioniranja pravne države. In pri vrsti problemov, o katerih v Sloveniji govorimo, pravzaprav pridemo na isti skupni imenovalec. Nedelovanje ali slabo delovanje
pravne države, previsoki dokazni standardi in dejstvo, da v sosednjih državah za podobne stvari pride zelo hitro do obsodbe, zelo hitro do uveljavljene odškodninske odgovornosti, v Sloveniji pa se zdi, da ti procesi terjajo preveč časa. Poznate gospoda Danila Topleka? Da. V kakšni povezavi je on, kakšno vlogo je imel on neformalno ali formalno v stranki SD, po vaše? Torej bil je kandidat naše stranke na parlamentarnih volitvah leta 2008, kmalo zatem je postal predsednik nadzornega sveta Nove kreditne banke Maribor. Naj pa spomnim, ne da bi želel braniti njegova ravnanja, ker jih vsebinsko ne poznam. To je eden od primerov, ki jasno kažejo na to, da je potrebno končati z sistemom političnega delegiranja. Tudi v teh dneh, ko je bilo aktualno imenovanje uprave Slovenske odškodninske družbe. Družbe, ki bo po še nekaj formalnih korakih postala Slovenski državni holding. Sem bil sam tudi javno kritičen do te koalicije, ki formalno pripada, ker ponavlja stari in napačen vzorec političnega kadrovanja. V časopisih smo lahko prebrali strankarske spiske, bom rekel, predstavnikov stranke bodo sedeli v nadzornem svetu. To je napačen pristop. To je točno tisti pristop, ki je med drugim zaslužen za to, da smo prišli pri korporativnem upravljanju državnega premoženja tako nizko in da se dejanska odgovornost ni upravljala. Da nadzorni sveti niso opravili svoje naloge. Da so uprave bolj kontrolirale nadzorne svete kot obratno in da seveda posledično je bila linija odgovornosti korporativnega upravljanja, kot jo zahteva tudi Organizacija za ekonomsko sodelovanje in razvoj, v celoti porušena. Sami ste načeli pomembno temo, ne? Kakšen vpliv ima Zoran Janković na to novo vladno koalicijo? Sami ste omenili članke, kaj so pisali časopisi, o čem smo poročali mediji, predvsem govorim tu v navezavi na Slovensko odškodninsko družbo, torej gospa Dittmer, ki je bila kandidatka ene od strank v tej poziciji. Poglejte, v teh dneh me je vrsta novinarjev spraševala, kaj se dogaja v ozadju kadrovanja na sodu. In vsakemu sem posebej razložil, da s tem nič nimam, da se s kadrovanjem ne ukvarjam. Ne, in da smatram, vi kaj mi nimate. Ne, razumem, da ni bilo postavljeno kot obtožba. In da me pravzaprav ta proces ne zanima, nič bolj kot to, kot ugotavljam, da je ponavljanje starega napačnega vzorca. Jaz ne vem, kakšen vpliv ima Zoran Janković na delovanje te koalicije. Jaz si želim, da imajo odgovornost in vpliv tisti, ki so za to odgovornost prevzeli tudi formalno politično odgovornost. To je predsednica vlade Alenka Bratušek, prvaki koalicijskih strank in poslanke in poslanci, ki smo dali svoj glas in ne nazadnje tudi svojo integriteto pred volivkami in volivci, zato da smo imenovali to vlado. To je, če hočete, moja ultimativna zahteva. Ozadja, strici iz ozadja in bom rekel netransparentni lobistični vplivi v tem pogledu so zame nedopustni, so pa verjetno tudi realnost. Zato pa moramo poskrbeti, da bodo nadzorne institucije v tej državi delovale neodvisno in na način, da bo ta netransparentna ozadja in povezave ustrezno razkrivale in jim onemogočale netransparentni vpliv na javni interes. Ste prebrali to anonimko, ki je krožila okoli NKBM? Kateri se kaže na to, da naj bi tudi posle prejšnje uprave ščitila ta vladna koalicija, predvsem posle uprave Matjaža Kovačiča. Ne, nisem prebral te anonimke. Povejte mi, zakaj po vaše? Saj ne, tako kot sem predel, da jih javno linčajo. Ampak gospod Hauc, ki je predsednik uprave NKBM, je jasno ob nastopu funkcije povedal, da se bodo posli revidirali. Bila je opravljena tako imenovana forenzična revizija, nadzorni svet se je že pred časom z njo seznanil, banka je v sporočilo za javnost zapisala, da je pač zadeve predala organom pregona. Zakaj pa javnost, ki je lastnica te banke, preko države, številni delničari, ki so izgubili ogromno premoženje, zakaj nimamo pravice vedeti? Kako si razumete ta fenomen? Čas lanskega leta, ko sem bil tudi javno izjemno kritičen do sklepa skupščine, ki ni ustrezno, bom rekel, spostavil formalnih podlag za uveljavljanje odškodninske odgovornosti. Forenzično poročilo je torej pripravljeno, jaz ga vsebinsko ne poznam. Je pa res, da je v parlamentu sedaj oblikovana parlamentarna komisija za ugotavljanje tega, kako se je pravzaprav kupičenje slabih naložb skozi leta dogajalo, zato da pridemo tukaj do ugotavljanja politične odgovornosti pri tem vprašanju. Res je, da je nekoliko nenavadno, da je ta parlamentarna komisija ustanovljena
z političnim manevrom sedaj največje opozicijske stranke SDS in iz področja preiskave zadnjih 20 let izvzema obdobje 2004-2008. To pa je nenavadno predvsem iz tega razloga, ker vemo, da je prav to obdobje tisto obdobje, ko je prišlo do največjega skoka, skoraj trikratnika v bruto zadolženosti našega gospodarstva. To je torej obdobje, ko so se ustvarjale slabe naložbe, ki so začetkom krize 2008 zaradi spremenjenih ekonomskih razmer, kasneje pa tudi zaradi neučinkovitega soočanja z delom tega premoženja množično postajale slabe naložbe. Zakaj ne javnost? Jaz pričakujem, da vse institucije opravijo svoje delo. Do pravičnosti ni bližnic. Pravičnost v tej družbi jamči pravičen ekonomski red, ki vsako morda pravično plačilo za opravljeno delo in na drugi strani pravna država, ki mora končno poskrbeti, da bo tisto, kar je v tej državi neetično in prepovedano, ustrezno kaznovano in na ta način seveda promovirala tudi drugačne pozitivne zglede odgovornega ravnanja. No, ta Bernard Simonova teorija odprtih sistemov, kot se imenuje, ki ste zdaj omenili, nagrade in prispevki, ne? V našem primeru pač pride v ta, da interesi večje elite prevladajo interes tiste množičnejše mase. Zakaj? Prispevki ljudi so vedno večji, nagrade pa vedno manjše. To verjetno ljudi moti. Ne? No, tu smo pravzaprav pri enem, pri nečem, kar pravzaprav slovenska politika ignorira vse od začetka krize. Meni se je recimo v času Pahorjeve vlade zdelo povsem logično, da vsi skupaj razumemo, da je potrebno podvzeti nekatere logične in nujne ukrepe za to, da če tudi se nam kratkoročno položaj poslabša, na to vendarle izboljšamo svoje pogoje in na to napredujemo. Ampak ne, že takrat je bil v družbi, bom rekel, izgubljen občutek o tej temeljni družbeni pravičnosti. Ljudje imajo verjetno pogosto upravičeno občutek, da se eliti ne zgodi nič, medtem ko oni vedno plačujejo za napake te iste elite. Ne pozabimo, da se je v Sloveniji vendarle zgodilo v zadnjem obdobju veliko stvari. In tukaj sam kot eno izjemno veliko družbeno prelomnico štejem prav vstaje. Te vstaje so se začele v Mariboru in začele so se z razlogom, ker so ljudje rekli, da imajo dovolj tega ignorantskega, podcenjevalnega odnosa, bom rekel, politike, ki si privošči vse in vedno za nastalo situacijo krivi nekoga drugega. Mi bomo morali predvsem v politiki poskrbeti za to, da se končno začne odgovornost individualizirati. In država pa je seveda v tem. Poglejte, jaz sem v vrsti svojih javnih nastopov govoril o tem, kje so vzroki za to, da je Slovenija padla tako nizko, kot je padla. Ampak vedno, ko govorim o tem, seveda ni mogoče iti mimo obdobja 2004-2008. Kolega, ki je poslanec SDS-a, bo seveda, bom rekel, vso odgovornost za nastanje krize umestil v obdobje med 2008 in 2011, obdobje Pahorjeve vlade. Jaz lahko danes trdim, da je potrošnja in da je padec gospodarske rasti v letu 2012 neposredna posledica ukrepov prejšnje Janševe vlade. Spet poslanec SDS-a bo trdil, da se bo jo makroekonomski podatki letošnjega leta neposredno zrcalili v odgovornosti vlade Alenke Bratušek. Kaj hočem reči? Vedno pride do te politične optike. Moji niso nič krivi, vse so krivi vaši. In v tem ozračju seveda pride vedno znova do političnega preigravanja v tej odgovornosti. Mi moramo s tem končati. Mi moramo razumeti, kaj se v tej državi zgodilo, če želimo situacijo počistiti in napredovati. In zato, če je forenzično poročilo v Novi kreditni banki Maribor tajno in odprto samo očem forenzičnim organom pregona in pa nadzornikom, jaz ne vidim razloga, da v situaciji, ko je nesporno, da bo država z povečanjem javnega dolga, z povečanjem deficita in v situaciji, ko pravzaprav z povečanjem davkom terja od vas, mene in naših ljudi, da povečajo, bom rekel, plačilo svojih prispevkov, da vemo, kaj se je pravzaprav v tej državi zgodilo. In Nova kreditna banka Maribor je v tem pogledu en zelo pomemben in velik obseg
te zgodovine. Ni pa glavni krivec. Ker so oba predstavnika mlajše generacije, ne, bova plačevala te dolgove, bova participirala. Ne. Najo je Čufer na mednarodnih finančnih trgih vsakega za več kot 1000 evrov zadolžil vsakega Slovenca. Ne. Ampak glejte, zakaj potem ta ista javnost nima pravice vedeti, koliko država pričakuje, da bo prodala. In ko govoriva o tej tajnosti, poznamo več tajnosti, državna, uradna tajnost, da ne naštevam naprej. Kaj se zdaj tukaj ščitijo interesi banke s to tajnostjo po vaše ali interesi posameznikov, ki so vodili slabo politiko korporacijskega upravljanja? Poglejte, jaz forenzičnega pravila res ne poznam. Jaz želim verjeti, da ima vodstvo te banke, kot tudi vodstvo Nove Ljubljanske banke, bom rekel, odgovornost in da razume, bom rekel, to svojo odgovornost, da seveda situacijo izčisti. Kolikor poznam procese v Novi kreditni banki Maribor in jih poznam bodi si iz medijev ali iz uradnih poročil, do katerih imam dostop kot član odbora, se mi zdi, da ti procesi potekajo in da ne gre za poizkuse prikrivanja. Želim imeti to zaupanje. Seveda pa potrebno bodo morali predvsem organi pregona, ne nazadnje pa tudi nadzorniki te banke, oceniti ali je v forenzičnem poročilu karkoli takega, kar terja takojšnje ukrepanje, vložitev odškodninskih tožb, ugotavljanje tudi kazenske odgovornosti. Jaz ne vidim razloga, da v situaciji, ko vsi to plačujemo, ko vsi plačujemo za blode preteklega obdobja, seveda tudi vsi vemo, kaj se v tem obdobju zgodilo. Ne bi pa si želel, da pride do lova na čarovnice. Je že res, da ima verjetno vsaka kreditna pogodba svojega podpisnika, da imajo odločitve kreditnih odborov tudi formalno pokritje v sklepih kreditnih odborov. Ampak mi smo v slovenski realnosti že videli primere, ko so se, bom rekel, tisti, ki so odgovorni, ki so sprejeli odločitev, formalno skrili, bom rekel, za institucije, ki so formalno sprejeli odločitev. Če hočete, v teh dneh potekajo pred sodiščem, bom rekel, procesi, ko nekdanji mariborski župan svoji kolegici pove, nikar ne podpisuj, skri se za tega in tega. Okay, dobro, to je druga zgodba, je že lokalna politika. Ne, to ni druga zgodba, to je kultura. To je napačna poslovna kultura, ki smo v tej državi privzgojili in je problem. Vredna obsojanja in smo tudi te oddaje večkrat obsojali. Tudi v tej oddaji večkrat obsojali. Verjetno ste spremljali tudi ravnanje gospoda župana, ki zdaj torej ni več v funkciji in apsolutno je potrebno s temi primeri slabe prakse prekiniti. Ne gre za oddajanje politične vizije, ampak prevzeti je treba. Kaj je za to potrebno, gospod Pregl? Zato je potrebno ravno to, da se odgovornost vedno individualizira. Zakaj? Ne toliko zato, da v primerih iz forenzičnega poročila pridemo do dejanskega krivca, ne tistega, ki je podpisal pogodbo. Ampak predvsem zato, da tisti, ki danes in jutri sprejemajo odločitve na kreditnih odborih, vedo, da se oni prevzemajo odgovornost. Da oni prevzemajo odgovornost. In da tudi predsedniki uprav največjih slovenskih bank, gospodarskih družb, ne nazadnje, pa tudi predsednica vlade, če hočete, vedo, da je odgovornost v tej državi individualizirana. Da obstajata dva nivoja odgovornosti. Objektivna, kjer prevzemaš, bom rekel, odgovornost tudi za ravnanje svojih podrejenih, ker si odgovoren za zakonitost in na drugi strani subjektivna, kjer se seveda mora dokazati tudi naklep ali vsaj huda malomarnost za to, za posledice tvojih lastnih odločitev. In tukaj moramo dodati, da kmalo implementiramo člen v kazenskem zakoniku, mislim, da je nekaj čez 250 oškodovanje javnega premoženja in da dobimo prve precedenčne primere. To je zagotovo pomembno, kaj ti kazen, ne? Ne? Mora biti vzgojena in preventivna v smislu ne dotične osebe, ampak sekundarni učinek je pomemben, tukaj se strinjate. No, ampak ta učinek je mogoč samo, če tisti, ki je za to odgovoren, tudi neposredno plača. V zaporu ali z oglobitijo svojega lastnega premoženja. Še nekaj se mi zdi tukaj vredno poudariti. Jaz mislim, da velja razmisliti, da najdemo način za nezastaranje kaznivih dejanj zoper javni interes, zoper državno in družbeno premoženje v celotnem 20-letnem obdobju. Mi smo danes na koncu tranzicije, to je nedvomno. Vstaje so simbol tega. Vstaje so simbol
tega, da je konec časa tranzicije, v kateri je bilo vse dovoljeno, nič kaznovano. In jaz mislim, da je prav, da celotno 20-letno obdobje, če je potrebno tudi z ustavno spremembo, označimo kot obdobje nezastarljivih, najtežjih kaznivih dejanj zoper javno premoženje, državno premoženje, družbeno premoženje. Torej tisto, kar je v obdobju zadnjih 20 letih v obdobju in procesu lastninjenja iskalo svojega novega ekonomskega lastnika. In spet se bo začel boj za interpretacijo politike, igranje v peskovniku, realni problemi ne, pa bodo pozabljeni. Ne gre za politično interpretacijo. Takšna je praksa, gospod poslanec, takšna ne gre praksa. Za politično interpretacijo. Gre za to, da zagotovimo pravne vzvode za to, da pravna država, upam, da deluje vsak dan bolje, upam, da pravna država spostavi pogoje za pregon in ugotavljanje odgovornosti tistih, ki so zoper to javno premoženje, javni interes delovali. In se pri tem okoristi. Gospod Frangeš, ne? Interpretacija, upisati fiskalno pravilo v ustavo ali ne, potem se politika ne more poenotiti niti pred tem. Ne, da bo imela in zagotovo se bo, to pa lahko vemo iz prakse, spuščala na ta nivo. Kako komentirate to, da se pač prejšnja koalicijska stranka, danes opozicijska, da se spotika ob, za nekatere lahko rečeva, eno dlako v jajcu, v letnici? Če imamo vsi iste cilje, pa verjetno vsi isto želimo v tej državi in vsak individum si želi, da bolje živel. Fiskalno pravilo je zanimivo vprašanje in jaz mislim, da se mu posveča daleč preveč odgovornosti. Torej, da se od njega pričakuje prevelik učinek. Mi imamo že danes na ravni sicer vladne uredbe zelo jasna in zavezujoča pravila o tem. Drugič. Mi imamo že samim dejstvom, da je ta država ratificirala, zakonom ratificirala mednarodno pogodbo, ki se reče Fiscal Compact, je pravilo o uravnoteženju javnih financ obveza Slovenije, da ravna v srednjem ročnem obdobju na ta način že postala del notranjega pravnega reda. Tako da, meni se fiskalno pravilo zdi, bom rekel, eno od tistih, jaz jim rečem, virtualnih ukrepov, za katere se ustvarja vtis, da rešujejo, bom rekel, to državo, v bistvu pa v praksi ne pomenijo nič. Drugi vidik zgodbe je seveda, bom rekel, letnica. Jaz upam, da se je strinjava. Če vas lahko prekinem, ne? To je spet razmišljanje nekaterih, ne bom zdaj imenoval, verjetno se bodo prepoznali na 4 leta, ne? Češ najodgovornost pride v kak drugi mandat, naj se uveljavi že v tem mandatu preračunavanja. Vidite tudi vi pri letnici samo za preračunavanja, v ne, katero vidite, obdobje bo pravilo to zapadlo. Tu je vsebinsko, seveda bom rekel, občutljiva situacija. Ne? Če mi napišemo v ustavo, da bomo imeli, bom rekel, uveljavljeno fiskalno pravilo in uravnoteženje prihodkov in odhodkov, mimo grede, pravilo je danes napisano celo tako, da ignorira tako imenovano bilanco B in C, kar je še posebej problematično in zahteva od te države v naslednjih 2 letih breme konsolidacije, ki ga ljudje ne bodo sprejeli. Poglejte, kaj se dogaja. V tem tednu so bili predstavljeni vladni ukrepi, oziroma v prejšnjem tednu. Kaj je bila reakcija? Vsaka družbena skupina, vsaka interesna skupina v tej državi in ljudje, so množično, bom rekel, izrazili visoko stopnjo nasprotovanja tem ukrepom. Jaz se bojim, da prihajamo v tej državi do točke, ko je spoznanje o tem, da se o ničemer ne znamo dogovoriti, izjemno problematično. Ampak na drugi strani, veste, jaz slišim, kaj pravijo ljudje v bifejih. Ne? In mnogi rečejo, pa naj pride trojka, saj se sami nismo v stanju o ničemer dogovoriti. Ampak tukaj, gledajte, po Grči, po Portugalski, je izkušnja Cipra zame izjemno poučna. Po čem je posegla trojka? Posegla je po tistem, kjer najprej dobi zagotovilo za to, da bo njen denar povrnjen, da bo do posojilo dajavci prišli, bom rekel, do vračila svojega denarja, pri čemer je pa v celoti ignorirala, kakšen je tip ciprske ekonomije in posegla po tistem, kar ta tip način, model ciprske ekonomije najbolj boli. Bančne vloge v davčni oazi. To zruši ciprski model ekonomije. Jaz pa vendarle mislim, da smo državljanke in državljani te države tisti, ki moramo najbolje domisliti, kaj je dolgoročni interes te države.
Veste, zdi se mi, da nikogar v tej krizi ne zanima. Ravno zato, ker je ta kriza že tako zelo dolga in tako boleča. Kaj bomo mi po izhodu iz krize? Mi moramo ukrepe za izhod te države iz krize koncipirati na način, da ne poslabšamo svojih dolgoročnih možnosti za razvoj. Da ne poslabšamo tega, da Slovenke in Slovenci in ljudje, ki živimo v tem čudovitem koščku planeta, ustvarimo in izboljšamo, bom rekel, pogoje za blaginjo nas in naših otrok. Da, gospod Frangež, ampak kje vi vidite resolucijo, kje vidite nacionalni program, ne vem, kje vidite, ta država točno nima to. Vizije, nima vizije. Mi smo šli v zvezo NATO, smo vstopili EU, monetarno unijo, zdaj pa nima vizije. Takrat je bila ta vizija izpraznjena. In gledajte, jaz se pa ga ne želim braniti zato, ker prihaja iz mojih političnih logov. Predsednik Pahor je začel, bom rekel, krog pogovorov Slovenija 2030. In pri tem se mi zdi, ne, da se pol Slovenije smehlja in misli, ah, mi težko preživimo do jutrišnjega dne, Pahor pa sanja o letnici 2030. Točno to je potrebno v tej državi. Poglejte primere držav, kot je recimo Finska. Finska je bila pol industrializirana, nerazvita država. Odločila se je, da bo postala inovativna konkurenčna ekonomija, ki bo visoko zaščitila posameznikovo življenje in njegov socialni standard. In v 20 letih je Finski to genialno ratalo. Mislimo si, 20 let je dolga doba, ampak v tej krizi smo že 5 let samostojni, smo več kot 20 let. In skrajni čas je, da po letu 2004 ta država postavi svoje nacionalne cilje. Če nimamo nacionalnega interesa, pa s tem ne mislim samo na lastništvo gospodarskih družb. Nismo vredni imeti države. Če mislimo, da kot Slovenke in Slovenci nismo sposobni upravljati banke, kako nekaj bomo upravljali državo? Dobra istočnica za nadaljevanje pogovora. Dame in gospodje, oglasi, potem pa o načrtovani prodaji državnega premoženja, ukrepih za dvig gospodarske aktivnosti, pa tudi o mladih in njihovi perspektivi. Po oglasih.